Živjo, živjo, dobrodošli v šesti stream. Upam, da ste pripravljeni na tole jazz poslastico, ki se bo danes zgodila, ker z nami je septet s klicajem Oholo. Prišel so v katedralo s čist frišnim albumom, Mnogovolje se imenuje, ki je išel v ponedeljek pri Zavodu Sploh, dobite ga na Bandcampu, išel je pa tudi na ful lepem CD-ju, ki ste ga oblikovala Prah in Stupica, tako da pejte si pogledat. Moram pa tudi omeniti, da je tale koncert danes nastal v sodelovanju s festivalom Jazz Cerkno, ki bi se mogli danes začeti, ampak je nažalost so ga mogli prestaviti in tudi Oholo bi mogli nastopati na tem festivalu, ampak dajmo reči, da je to zdaj nek tak virtualni Jazz Cerkno, ki se bo pa, zdaj so nov datum jih objavili, se bo pa zgodil od 17. do 19. septembra, tako da si zacahnite te datume, ker bo je tudi Oholo v živo takrat nastopil. Vabljeni vsi seveda. Moramo omeniti tudi to, da se zbirajo donacije, tako ker vsak stream do zdaj, link do donacij najdete na vseh družbenih omrežjih in pa na kinosiska.si. Se bo pa tudi na YouTubeu izpisala QR koda, ki jo lahko samo pofotkate in vas bo vrgel na ta page. Zdaj, kakor veste, verjetno že stream poteka na vseh kino, mislim, na vseh teh live portalih, Kino Šiška YouTube, na Facebooku live in pa na Zoomu. Če še nimate Zooma, si ga hitro zloadite, registracija je zelo nezahtevna, lahko se parjavite z vzdevkom, pa dejte se parjaviti z videom, ker vidim, da vas je ene par, ki vas še nima videa, dejte ga priklopati, da vas vidimo tukaj, ker ste sred platna, sred katedrale in vas je ful fajn videti, živjo, živjo. Tako da zgledate super, no? Tako da tudi tisti, ki ste sramežljivi, se dejte mogoče priključiti. Drugač pa vabljeni torej, da pridete na Zoom. Mislim, da je to, kar vam jaz zapovedati. V glavnem, album je ready, fanti nam bodo odigrali vseh pet komadov, ki jih dobite tudi na albumu, tako da se že prav veselim, kaj so nam pripravili. Pa najbolj, da kar začnemo. Gremo? Gremo. Oh, stop.
Wow, kera energija z prve. Hudo. A smate dobar? Na odru? Ha? Gre. A imamo jazz cirkno, že mogoče v akciji. Smo prej videli, da so se prijavili. O. O, čau. Halo. O. Se slišimo? Slišimo, slišimo. Kaj je to cela... Cela, cel dogodek tamle v zadi. Mislim, ne, ja, mi spremljamo, mi smo sredili mini festival, ker se danci mohu začeti, tako bi se zašlo. Tako da smo postavili tukaj platno projektor na Gabrielu Moletno vrtu, tako da spremljamo starha placa, tako kot da je, v bistvu se je bil koncert odvijal tukaj skoraj, da. Ja, super, ful dobro zgleda. Priznaj, da je malo boljš celo, ne? Kukar uživa. Ne, tu se ne strinam. Mi vseeno kumi čakamo, da pogrešamo festival, pogrešamo vse ljudi, ki pridejo, tako da kumi čakamo, da vidimo holo na odru tukaj septembra. To je definitivno, je lahko sem na domestek, ne more pa zamenjati živega koncerta. Hudo, a lahko ljudje v zadnji se kaj zaderajo, da jih slišimo? Dajmo, ma. Malo pomahati, malo se zadreti. Ja, evo. Nek virtualni aplav smo dobili, vsaj to. Ja, hvala, no, da ste se oglasili. A v klubu upokojencev ste že bili kaj? A je še odprt? Ni še odprt, čaka na festival september. No evo, pa se pa tam vidimo, ne? Torej vsi vabljeni v cerkno septembra 17. do 19. ne? Pa se vidimo pol tam, ne? Zgleda. Hvala, no. A ste vi še videli koga, ki bi se ga radi mal, da bi mu radi pomahali? Ha? Noben ga niste videli. No, jaz sem videla tamle, sem nima verjetno zvočnika prežganga, tako ima Robi Železnik, ima svetlo sobo spet. A ima zvok? Aha, ga kar njega pokličemo. Zdravo, a nas slišaš? Noben ga niste videli. No, jaz sem videla... sem nima verjetno zvočnika. Na YouTube nas gleda, ja. Jenač, hvala, ker si nas pozdravil, evo. Sem ga hotela vprašati, če je že kupil vašo plato, pa bom zgleda mogla kar tegale v kotu David Križej. A sem prav? A nima zvoka? Joj, danes nimamo sreče. Živo. A imaš že album? Po kimi? Ma, evo. Če ne si opet pogledati na bandke. Daj pokaž ga, da ga vidimo, kako zgleda doma. A ima zvok? Ne slišimo, ne. Ne, on nas rajiš, sam gleda, veš. Ja, sej tako je prav, ne, skoncentrirano. Ja, sem res. A probamo ujeti, kaj je rekel. Ne, Zihar je rekel super. Ne, čakaj, sem ja zdaj slišimo. Evo, zdaj pa si. Ja, zdaj. Ne. Moram priznati, da tega nisem kupil, ampak sem dobil po vezah, oziroma sploh ni, zares. Moj, ampak ima tle. Thanks, Jure. Po kakšnih vezah? Je toliko ljudi, da zdaj bo to težko najta, ne? Enega krivca. Ne, se prav, važen, da se muska širno. Če kaj je fajn, če tudi kaj doniraš, pa če kaj posuportaš. Ampak ja, važen, da se... Jena, pa že, na kupovalnim vzličku od Bandcampa. A ja? Ja. No, evo, tudi to. Ne kupamo vsega. No, evo. Ja, super, hvala, ko si se oglasil. A smo mi redi, da gremo naprej? Ja? Evo, zdaj sledijo še novi komadi iz nove plate, mnogo bolje, tako da začnimo.
Aplavz. Mi ploskamo, sam se tudi nas ne sliš zares. Bravo. Evo, tudi ploska je tukaj le. Linhartova 2-2. Ploska, jih lahko odmjutamo, da vidimo, da slišimo. Zdaj ste mogli še enkrat, sorry, ko vas nismo slišali zares. A ste vi nam... Hej. Ja, odklopati morate. O, živjo. Oh, evo, zdaj še enkrat aplavz, please. Da ga slišimo, ne bo. To tudi prekinja. Kaj? Tudi ta aplavz prekinja. Ja, to so oni, veš, tako zvadali, da so pauze, da je tako malo aritmično. To močno ploskamo, da prekinja. Prima aplavz.
A tudi, ko igramo mi, prekinja vam? Ne. On se je že prestrašil. Zato, ko... Bilo malo. Rojc, dam sam na off daš, ne? Sam na un mikrofon daš na off, ali kva že pa je, ono ikonco zvočničak. Mi smo tle, ne vem, če veste, ne? Dokler igramo, je fajn, ker pa nehamo igrati, ne? Smo pa v enem takem čudnem vakumu, ker je nekak... Smo odrezani, ne vemo, s čem smo, jaz ne vem, s čem sem povezan, no, nekako, kad nehamo, ne. Tako en tak upad feelinga je, no. E, tle, če si isto stari, če si je dolg stari. To je life, to je life. Mene je posameznikov ne odražal genje skupine. No, hvala lepa, vsaj ena pohvala, a ne? Ne, se se hecal. Ful hodo. Pa tam imamo še eno grupo, nek fish brewery, neki human fish brewery. Hej, hej. A se slišimo? Sam mahajo, noč se ne slišimo. A boste tukaj? Aha, evo jih. A se poznate z njimi mogoče? A Silvija? Zdravo, prihaja. Zdravo. Hej, hej, a to je pa Vrhnika calling. Zdravje, nimamo prazne pisarce. Mi tudi na zdravje. Po mojem smo mi eden redki. Na zdravje, kaj pijete? Vsaki runda. Lahko vam je žal, ker niste... A to je za nas. Na zdravje, to je za vas. Živjo prijazna gospodična zadi, ki vam pirtala. Živjo, živjo. Ona sploh ne ve, kje je zdaj. Daj ti reči, da je sred koncerta. Nač ne sliš. O, živjo. Hej. In je šla. Hotel sem reči, da po mojem smo mi en redkih bendov na tem štrimu, ne, ko poznamo vso svojo publiko. Na pamet. Jih znamo prešteti. A res? A tako vse na mreži poznaš, bi rekel? Mislim, večino po moje, ja. Recimo, edin sina od Roka Koširja ne poznam. Evo, živjo sin od Roka Koširja. Hčerka, ne sin. Joj, sorry. Ja, zdaj, mislim, nijam očal, ne, prvo kot prvo. Ja, že prej rekel, da se bo. Zdaj so pa malo približali, ja. Zdaj se pa vidi, ja, hčerka. Živjo, kako ti je ime? Čarna. Čarna. Kjero lepo ime. A se imaš dobar? A uživa z očem. Povej. Ja. Dobro. No, evo, že pri mladih letih je treba začeti z dobrimi koncerti, tako da bravo. Upam, da uživata oba. Oba. Super. Ja, po moje najbolj, da kaj, gremo naprej, ne? Hvala vsem, ki ste prišli. Jaz bi edino rada še v bistvu vse povabila, da se nam pridružite v torek, ki bojo z nami prleški grand rockeri, dežurni krivci, ob 9:00, isto kot kar danes, torej reminder je v torek ob 9:00. Donacije so sicer še odprte, lahko še zmeri donirate, linke najdete vse posod na družbenih omrežjih, pa pejte pogledati njihov album Mnogo bolje na Bandcamp, ful je fajn, se ste ga videli tudi tele v živo. Je pa pač tudi na CD-ju, kakor smo že rekli, ampak še enkrat povem, če ste slučajno prej preslišali. To je to, kar se z moje strani tiče. Hvala za danes, ful je bilo fajn. Ful ste nam fajn večer pričarali, čeprav je mogoče malo drugače, kakor uživo, a ne? Ampak ja, uživite, no. Malo smo se izklopili. Aha, prav tako, prav čist. Aha, bo del trajal to. Mogoče. A dela? Ja. To. Thank you.
Jaz sem obljubil svoji sestri Alenki, da ji bom voščil za rojstni dan in ji zdaj pošiljam koš poljubčkov za 32. rojstni dan. O, Leo! Direkt v Merče. Tudi Ruda ima rojstni dan. Tudi njemu koš poljubčkov. Čujem. Mamo Drašler. Alo. Alo naši, kak smo? Pijemo. Bravo, bravo, bravo. Pistrca. Pistrca kljub. Prijte, rajš, Bistrcu, ja, Petruče je. Da odre čist preveliki za vas. Ja. A lahko jaz nekaj povem? Ja, ja, pa, ja. Ja, seveda. Ok. V glavnem, jaz se že nekaj let učim poslušati to zvrz glasbe. Čudno muziko. Ne čudno muziko. To zvrz glasbe, čeprav prisegam seveda, glede na to, da sem generacija, prisegam na klasiko, ampak vendarle tole, kar je tale plošča prinesla, ki sem jo res natančno, natančno in zelo pozorno poslušala. Je čudna muzika! Ne, je wow, vsega, to je energija, jaz sem se zjokala skoraj, predvsem pri črepinjah številka 2, ki me spominja na ene momente iz otroštva in se mi je zdelo, kot da hodim po eni razstavi enih ekspresionistov nekje na Dunaju ali v Berlino, skratka. Super, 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 bravo. Hvala, hvala, hvala. Za vse, ki ne veste. To je mama od ritem sekcije. Zadnjič so nastopali. Čakaj, kje ste nastopali, Špela? Kje so nastopali? Ja, ne vem, kaj me ni bilo. Ja, ne, ko sem imel en koncert, ne vem kje. Kaj imate pa ja, ne vem. Nek vid po televiziji koncert, ko sem poslušala. A ja, ko je bil Šalehar, z Buhom, ko je bil Šalehar in je Šalehar rekel, na basu in na bobnih podivjana brata Drašler in se rekla, in ko sem to plato poslušala, sem se rekla, čist res je. Bravo, super, uživala sem vsak moment. Juhu! Bistrica! Bistrica, kljub Metulj! Bravo, čau! Še zadnj komad odigramo. Thank you.
Thank you.
Hvala, to je bilo to.